Spoštovani in dragi gledalci, dragi verni in neverni, ki želite dobro, iščete resnico, smo v oddaji Na robu znanega. Danes bomo ponovno gostili dr. Ilinovo, ki je že kar precej znana slovenski javnosti, kritični javnosti, in se bomo ponovno pogovarjali o pandemijski pogodbi, ki jo bo naša država in druge države prav kmalo podpisovale. Ali obstaja kakšna nevarnost za svobodo človeštva po tej pogodbi? Pa dr. Ilinova, prav lep pozdrav. Ste tudi Zdravljeni. Predstavnica inicijative slovenskih zdravnikov, ki ste bili v medijih nekoliko, bi rekel, na stranskem tiru postavljeni. V naši televiziji ste lahko, vi, ki ste v inicijativi, izrazali tudi svoja mišljenja in to nas seveda veseli, ker ste prav tako strokovnjaki na svojem področju in hvala vam, da ste se odzvali ponovno za to pomembno oddajo, ki se mi zdi je res nekaj zelo pomembnega za vse naše državljane in za ves svet. Torej, hvala lepa. Hvala tudi vam za povabilo. Nekaj je bilo že povedano o tej pandemijski pogodbi, seveda ne v javnosti, tako da je javnost precej ne informirana o tem, kaj se pravzaprav dogaja. Ali je resnično to, da bo sedaj SZO oziroma WHO, Svetovna zdravstvena organizacija, s tem podpisom postala tista organizacija, ki ni več svetovalna organizacija, ampak tista, ki vodi vse dogajanje, prevzela bo oblast po tej pogodbi, se pravi po 24.5. In bo potem skupaj z našo zakonodajo tudi imela zakonodajno moč nad državljani. Ali je to ta velika sprememba, ki lahko skrbi ljudi? Jaz bom malo širše odgovorila na to vprašanje. Namreč nekoč v zrelem kapitalizmu, ne, en od teh primerov dobrega zrelega kapitalizma je bila pravzaprav Nemčija pred 20 leti, ko so recimo lastniki kapitala bistveno bolj počasi pridobivali svoje premoženje in so omogočali tudi svojim zaposlenim človeku dostojno življenje, vse človekove pravice, upoštevali delovni čas, dajali možnosti in socialne varnosti. V glavnem, ti časi, ko je kapitalizem še bil kolikor tok naklonjen človeku, ne le lastnikom, je minil z prihodom neoliberalnega kapitalizma, v katerem, to je ta turbo kapitalizem, v katerem lastniki kapitala izjemno hitro prevzemajo oblast nad državo, ekstremno hitro bogatijo in seveda onemogočajo njihovim zaposlenim oziroma ljudem nasploh, da imajo človeku dostojno življenje. Daj, tu se je zgodil en preobrat, nekoč v tem času zrelega kapitalizma v kapitalističnih državah je država dejansko obvladovala oziroma kontrolirala kapital in preko tega ščitila tudi svoje prebivalstvo. Na žalost zadnjih 2-3 desetletja se je to postavilo čist na glavo in zdaj dejansko korporativni kapital kontrolira politiko, jo podreja in preko nje dejansko podreja tudi ljudstvo oziroma prebivalstvo in nam vsem krši in jemlje pravice. Iz tega zornega kota je treba gledati to dogajanje preko WHO. Dejansko ta korporativni kapital je ugrabil vse te inštitucije.
in Združene narode, in Svetovno zdravstveno organizacijo, in Food and Drug Administration, in EMO, in mislim, čist vse organizacije, ki so bile ustanovljene za zaščito in za dobro ljudi, so pravzaprav prisvojile preko donacij, preko financiranja, in zdaj dejansko izpolnjujejo zahteve lastnikov tega kapitala, ki jih financira. Tako da dejansko so te inštitucije postale podaljšana roka malo številnih ekstremno bogatih ljudi na svetu, ki preko teh ugrabljenih inštitucij, katerim še večina ljudi zaupa, uveljavljajo svoje interese. No, zdaj ta pandemska pogodba skupaj z IHR pravilnikom je ena od poskusov, zelo agresivnih poskusov prevzema oblasti nad celim svetom. Tako da je tudi profesor mednarodnega prava, profesor dr. Francis Boyle, zelo jasno definiral, da tako uničujočo mednarodno pogodbo, kot je ta, ki jo je predložila WHO v obravnavo državam članicam, še nikoli ni videl. Da dejansko je to, on je to tako definiral kot poskus prenosa oblasti z vseh držav na en center moči. In dejansko je res bolj ogroženo prebivalstvo, svetovno prebivalstvo oziroma prebivalstvo vseh držav, ker politiki ne bodo zaščitili svoje ljudstvo. Na žalost, večinoma bolj skrbijo za svoje varnosti, svoje pozicije. Namreč tudi ta velekapital oziroma megakapital, korporativni kapital drži za vrat vse te politične voditelje, ne le pri nas, v celem svetu. Zadnjih 30 let so vse vlade ekstremno zadolžile svoje države, ne? Tudi naša. Tudi z nepotrebnimi krediti, ki so služili spet tem počasnem zasužnjevanju držav. Ne? In zdaj dejansko smo v situaciji, ko katerakoli vlada bi bila na oblasti, vseeno, leva, desna, centralna, srednja, vseeno, vse bi ravnala enako, zaradi tega, ker ravnajo po nareku kapitala. In takoj, ko bi katera se uprla, bi dejansko to vodstvo, pa tisti voditelj politični, bi bil takoj zamenjan. Mislim, da je edina ena država, pa se zdaj ne spomnim točno, katera, mislim, da v Združenih državah Amerike je te dneve. Luzijana. Ja, je v obravnavi dejansko zahteva, da se izstopi iz vseh teh organizacij, oziroma da se nikoli več pri odločanju glede česarkoli ne upoštevajo navodila ne Združenih narodov, ne Svetovne zdravstvene organizacije in ne World Economic Foruma. Namreč oni so tisti, ki so podaljšana roka tega megakapitala oziroma teh maloštevilne finančne elite, ki bi želeli prekrojiti dejansko ureditev sveta po svoje. Ne? Gre In za to. dve stopnje obravnave je šla pozitivno skozi, ne? Zdaj še ta zakon čaka še dve obravnavi. Če bo to šlo skozi, potem bo to prva država na svetu, ki bi se uprla temu, tej finančni eliti, in če bi to uspelo, upam, da bi to potegnilo za sabo tudi druge države. Namreč v mnogih državah tudi civilna javnost in tudi nekateri ozaveščeni politiki, ki imajo dovolj poštenja in občutka za svoje volivce, izpostavlja ta problem in skuša ustaviti uvedbo tega terorja, ki ga WHO z temi pogodbami nam pripravlja. Torej, sedaj ste postavila še širšo sliko, gre za ta korporativni kapital, ste dejala, ki prevzema oblast v svetu, gre za to staro idejo svetovne vlade,
ena vlada, potem ena oblast, ena vojska, ena digitalni denar, recimo, in potem brezdržavno ljudstvo, ne? Slišali smo te ideje tudi v Evropski uniji, v Evropski skupnosti, da bi si ne predstavljala Evropske skupnosti kot samostojnih držav, ampak pač eno tako monolitno mešano ljudstvo. Dejansko se dogaja torej ta prevzem oblasti svetovne vlade na različnih področjih, pa smo sedaj pri tem prvem poskusu, da se uporabi tudi dejanska oblast, se pravi sila, vojska, policija z zakonodajo, ki je že v državah sprejeta, tudi v naši državi, za slučaje epidemije, da bo to sedaj regulirano z zakonodajo, se pravi z aparati prisile. In te aparate prisile bi potem po tem podpisu v tako imenovani razglašeni pandemiji ali epidemiji lahko uporabljala potem svetovna organizacija. Ja, zdaj dejansko niti ne gre samo za razglasitev pandemije. Po teh novih pravilih, novih IHR pravilih, bi Svetovna zdravstvena organizacija imela pravico razglasiti izredno stanje, v kateri bi lahko uvajala karkoli pade na pamet, ne? In to izredno stanje ni zdaj več locirano oziroma fokusirano samo na pojav kakšne kužne bolezni, ampak na vse dogodke, vsa stanja, ki bi potencialno lahko vplivala na javno zdravje, kar pomeni, seveda, na pojav patogena, mikroorganizma, ki bi kao ogrožal javno zdravje, pol klimatske spremembe, pol vojne, naravne nesreče, torej čist vse situacije, v katerih bi generalni direktor WHO-ja oziroma neko popolnoma novo odločevalsko telo, to je tudi en od političnih spinov, oziroma zdaj že bolj jasnega prevzema odločanja v WHO-ju po novih pravilih, morda o tem bi tudi povedala par besed, dejansko razširi to možnost razglasitve izrednega stanja in uvedbe lastnega diktata za katerokoli situacijo. Že včeraj zvečer sem malo zavrtela nazaj Marcelovo oddajo na Sloveniji, TV Slovenija 1, in sem seveda slišala samo napovednik, nisem gledala, ker se nisem hotela znervirati pred spanjem, ker tukaj gre tudi za eno grdo zavajanje, da so dr. Kajfežovo oziroma klimatologinjo spraševali, a ne bi bilo potrebno, podobno kot pri COVID-u, razglasiti izredno stanje tudi za klimatske spremembe. To pomeni, to že nakazuje, da dejansko pripravljajo ljudstvo za to, da ne bo samo, ne vem, pojav nekega patogena razlog za njihovo, mislim, za njihovo ukrepanje ali pa prevzem neke kontrole nad tem, kar se bo dogajalo, ampak dejansko katerakoli situacija, za katero bo generalni direktor oziroma odločevalsko telo, novo odločevalsko telo, ocenilo, da bi bilo primerno to uvesti. Da je to novo odločevalsko telo, jaz sem prevedla tako da ni nujno, da bi kakšen profesionalni prevajalec prevedel na isti način, ampak bistvo je to, da to novo odločevalsko telo, ki bi naj odločalo o tem, kdaj uvesti izredno stanje in kakšne ukrepe izreči, dejansko bo se po tem novi pandemski pogodbi in IHR pravilniku pravzaprav imenovalo kot skupina zainteresiranih strani. In tukaj prihaja dejansko do tega, da ti lastniki korporativnega kapitala, ki so do zdaj skriti iz ozadja upravljali z odločitvami WHO-ja, zdaj prihajajo uradno v to odločevalsko telo. Ne? Do zdaj je edino lastnik enega takšnega dejansko teh fundacij, ki ne bi smeli
Medka iskat v tem odločevalskem telesu, je bil Bill Gates s svojo fundacijo in svojim Gavijem. Ne? Zdaj pa se to uradno širi še na ostale financierje. In to je recimo ena od bistvenih sprememb. Torej, ne bo več se upoštevalo mnenje strokovne skupine, svetovalne skupine, ki je bila do zdaj, ampak enega širšega telesa, ki je ta lastnik korporativnega kapitala enakovredno prisoten kot morda tudi kakšen del stroke. In Torej, gre za. to smo videli že zdaj, recimo julija 2022 je dr. Tedros, torej generalni direktor WHO-ja, na vsak način hotel razglasiti epidemijo ali pa pandemijo ali epidemijo opičjih koz in je v presledku do 2 tedna dvakrat sklical strokovno svetovalno skupino in brez njihovega soglasja ne bi smel razglasiti nobeno izredno stanje, ne? On je hotel razglasiti izredno stanje zaradi teh opičjih koz, vendar je obakrat je to strokovno telo sestavljeno predvsem iz medicinskih strokovnjakov, ga ni podprlo. Ena manjšina ga je podprla, večina pa ne. In kljub temu je on razglasil izredno stanje v 74 državah zaradi opičjih koz, za katere vemo, da se ne širijo hitro, da niso neka generalna grožnja ali pa globalna grožnja za javno zdravstvo, ker se širijo na zelo specifičen način z intenzivnim kontaktom med dvemi osebami. In tu je dejansko že julija 2022 nakazal to aroganco, da je pohodil pravila, ki so še zmeraj veljavna. Pravila, interne zakone WHO-ja in je vzel oblast v svoje roke. Tako da te trditve zagovornikov teh nove pandemijske pogodbe in njihovih pravilnikov so pravzaprav zelo zavajajoče, da ni res, da generalni direktor ne bo imel takšno oblast. Saj jo že uveljavlja, oziroma je že WHO uveljavljal to v času COVID epidemije ali pa pandemije, tako bolj direktno pa, da je sam generalni direktor odločal o uvedbi nekega ukrepa in pohodil mnenje strokovne skupine, sestavljeni predvsem iz medicinskih strokovnjakov, je pa bila evidentna kršitev in uveljavljanje dejansko. Vlastnih pravil. In noben ni dvignil glasu v svetu nad tem. Noben ni rekel, stop, to pa je nedopustno, to pa je proti pravilom. Tako tudi zdaj dejansko predvidevajo, da bodo tekst pandemijske pogodbe in IHR pravilnika predložili javnosti oziroma poslali državam nekje med koncem aprila do 10. maja. A po 55. členu zakona ali pa pravilnika WHO-a dejansko se na skupščini ne sme odločati o dokumentu, ki ni bil državam dan v pregled oziroma v možnost diskusije najmanj 4 meseca pred časom odločanja. In ta rok se je iztekel 27. januarja letos. Oni pa ga mislijo dati v pogled državam 10. maja in 2, 3 tedna po tistem bi se naj o tem odločalo, o spremembah, ki bodo nas pravzaprav ropale normalnega življenja, možnosti za normalno življenje. Ja, doktor Ileno, vi ste sedaj več stvari odgovorila, se pravi na vprašanje, ali bo to lahko odvzelo suverenost naši državi, ker bodo uporabljali v bistvu naš organ prisile, ste odgovorila, da ne gre samo za pandemijo, se pravi za različne stvari, potem ste dejala, da lahko to on sam razglasi epidemijo. In pa je tudi že razglasil. Izredno stanje, ne epidemija, ni več epidemija, izredno stanje, Ja, se pravi, urgenca. ampak lahko bo epidemija, lahko bo, ne vem, potop, lahko bo vojska, torej lahko bo razglasil na osnovi epidemije, recimo, izredno stanje, ne? Na osnovi nevarnosti epidemije. Pišejo karkoli. Ja. Torej, karkoli lahko bo razglašeno, enkrat ste rekli, je že epidemijo kos razglasil, teh opičjih kos,
in pa da bo zdaj še naslednjo stvar, ste dejala, da bo zdaj izredno malo časa, ker je 4 mesece tisti rok je šel mimo in pa bo izredno malo časa, da bi to sploh se javnosti na nek način predstavilo IHR pravila in pa sam ta pandemični podpis oziroma neko sodelovanje države in potem bo ali ne bo lahko uporabljalo na nek način, ker bo zakonodajni organ, bo to tisti upravni organ, ali bodo lahko uporabljali naše organe prisile ali ne? Ja, še enkrat bi poudarila, da po zakonodaji WHO-ja, glede na to, da so zamudili ta rok, ne bi smeli zdaj maja, letos maja na skupščini, ne bi smeli sploh sprejeti ne pandemijski sporazum, niti IHR pravila. Oni so to zamudili, to lahko naredijo, še enkrat predlagajo čez dobro leto, oziroma najmanj 4 meseca, ta tekst, najmanj 4 meseca pred novo skupščino. Na tej skupščini maja, če bodo kljub temu to sprovedli, dejansko kršijo lastno zakonodajo. In države na to opozarjajo. Ampak WHO se sploh ne ozira. Zdaj pa bi odgovorila to vaše vprašanje. Naša politika zavaja javnost s trditvijo, da noben ne bo prevzel suverenost nad našo državo. To je pravzaprav en politični spin, ki delno drži. Drži pa na ta način, da dejansko kljub temu, da javnosti ni razgrnjeno konkreten tekst, ki bi naj bil sprejet, dejansko naši vodilni politiki in ministrstvo za zdravje in vodje poslanskih skupin in v glavnem parlament, vodje parlamenta, jaz mislim, da večina poslancev pojma nima o tem, zakaj gre. Ampak tisti, ki vedo, dejansko že, oni že v glavnem vedo, kaj morajo, na kakšen način morajo pripraviti našo zakonodajo, da bi takrat, ko bo WHO razglasil izredno stanje, da bi pol naša zakonodaja reagirala v skladu s temi zahtevami nove pandemijske pogodbe in IHR-a. Tako da dejansko se te zahteve že, pa mislim, že implementirajo v našo zakonodajo. Zdaj, čist konkretno, če povem, pri nas je bilo čist tiho takrat, ko so sprejeli ta zakon, po katerem bi naj, če kdorkoli v javnosti pove nekaj, kar je v nasprotju z uradnim stališčem in s tem vznemiri javnost, ga lahko doleti zaporna kazen. Takšen zakon so sprejeli tudi na Hrvaškem, mislim, da junija ali julija lansko leto in je bil veliki bum, bum, bum okrog tega. So civilne inicijative zelo, zelo pozarjale, da tu gre za dejansko utišanje javnosti, oduzem pravice do javne razprave, pravice do informiranosti, pravice o debati različno razmišljajočih. Ne? Pri nas ni bilo nebunemu, noben, vse je bilo tak potihem skrito. Kaj pa se zdaj dogaja? Zdaj pa naslednji teden sredo grem, sem se prijavila na zdravniško zbornico, bo 6-urni seminar na temo kazensko pravo in infekcijske bolezni, v katerem je seveda, če malo prelista kdo to knjigo, ki je izdana, ki ima te vsebuje te akte in tudi razlago teh aktov, je razvidno, da če bo kdorkoli od nas, tudi če smo stroka, tudi če smo zdravniki, ki lahko o tem debatiramo argumentirano, če bomo čemorkoli se uprli, kar ne bo v skladu z uradno retoriko, torej potrebami tega kapitala, da uveljavlja svojo voljo, smo dejansko, bomo kazensko procesirani in nas čaka do 3 leta zapora. Recimo, Francozi so že zašli korak naprej. To je manj ali več sprejeto v vseh državah Evropske unije, pa mislim, da tudi v svetu. Recimo, Francozi so pred kratkim šli že korak naprej. Oni so v okviru tega zakona zdaj že osko definirali, da če bi kdorkoli javno izpostavil dvom v varnost in učinkovitost messenger RNA preparatov ali pa cepiv, ali pa zavrnil prejem tega v svoje telo, da bo kaznovan z zaporno kaznijo do 3 let zapora in 45 tisoč evrov kazni. Mislim, to je
To je takšen teror, to je takšna blokada pravic vseh nas in do obveščenosti in do javne debate, da kaj takšnega še v ljudski civilizaciji pač ni bilo. Drugo, kar je zelo pomembno, da je prepovedana, oziroma da po teh novih pravilih WHO-ja, po IHR pravilih WHO-ja, dejansko bo uvedena ena ekstremna cenzura, po katerem niti strokovna javnost ne bo smela izraziti svoje dvome, drugačna stališča. Torej bo prepovedana kakršnakoli odkrita razprava med strokovnjaki različnega stališča. Kaj se pol zgodi z medicino ali pa z ostalimi vejami znanosti? Postane dogma. Medicina, če postane dogma, postane izjemno, izjemno nevarna za prebivalstvo. Torej, Vsaka gre za. dogma je dejansko za sabo ima interese neke skupine, ki je to dogmo usilila. In dejansko bo WHO po teh novih IHR pravilih, ne, ki so a priori sami po sebi že de facto zakonsko zavezujoči, in o njih ne bo parlament oziroma državni zbor odločal, ne, ampak skupščina WHO-ja, bomo na različne načine utišani. Lahko je to kazenska zakonodaja, tudi sprememba zakona o duševnem zdravju ima kar nekaj takšnih prijemov, s katerim nas lahko utišajo. Mislim, čisto konkretno, eden od prvih takšnih primerov, pa ni bil edini, je en švicarski kardiolog, ki je že leta 21, mislim, da je bilo 21, leta 21, ali že 22, leta 21, ko so bile drugi odmerki cepiva proti COVID-u, je opazil, da izjemno veliko miokarditisov, vnetja srčne mišice in kardiovaskularnih dogodkov, tromboz, kapi, srčne kapi, etc. In začel opozarjati kolege. Celo on sam se cepil s prvim odmerkom, ni bil noben teoretik zarote, ampak začel je opaziti v hospitalu ekstremno veliko število hudih miokarditisih pri mladih, zdravih osebah, ne? In je začel alarmirati. Kaj se je zgodilo? Udrla mu je specialna enota policije v stanovanje in so ga na prisilo odpeljali na psihiatrijo. In ga zadržali nekaj časa, na silo ga filali z antipsihotiki, ob tem, da človek ni bil nikoli psihiatrično obravnavan. Pol so ga čez nekaj časa odpustili pod pogojem, da bo deležen kontrolirane psihiatrične obravnave, kar pomeni, da so ga odpustili domov pod pogojem, da bo vsak teden hodil dati svoj urin na kontrolo, iz katerega bodo kontrolirali, ali zares jemlje antipsihotike. Vemo, da antipsihotiki zelo, zelo pomembno vplivajo in na čustvovanje in na mentalno funkcioniranje. Dobesedno lahko naredijo rastlino od človeka. A je to tudi pol ena od oblik dejansko utišanja? Saj vemo, da v vseh teh diktatorskih sistemih so psihiatrijo obsežno zlorabljali za utišanje razmišljajočih. In na žalost ta sprememba zakona o duševnem zdravju, ki je bila sprejeta oktobra lansko leto, vsebuje takšne elemente, ki to omogočajo. Kar me izjemno, izjemno skrbi. Torej, te ukrepe, ki so jih imeli glede sedaj obveščenosti javnosti oziroma strokovnega mišljenja, lahko bi rekli, ta cenzura je sedaj delovala na osnovi zakonodaje. Mi smo vsi doživljali ta COVID, bi rekel, vojno stanje. Izredno stanje smo doživljali pod kaznimi različnih odlokov, ki so kasneje bili razveljavljeni. Sedaj pa je zakonodaja že pripravljena, tako da bo imela, tako kot ste rekli, policija in pa sodstvo, navsezadnje zakonodaja, legitimne, tako imenovane legitimne vzvode, da bodo lahko reagirali oziroma spravili v red tiste, ki drugače mislijo. Ob tem bi se samo spomnil to, kar ste omenili strokovnjake, da sam tale izumitelj PCR testa
Kerry Mullis, ali Mullis, kakorkoli, je bil proti temu, da je PCR test kot neko dokazilo za, za to, da je nekdo bolan. Mi ga pa sedaj redno uporabljamo, sicer je potem 2 meseca pred izbruhom umrl. In pa potem, na primer, tale, ki je izumil mRNA cepiva, in mRNA cepiva pa DNA zdravila kot zdravilo, se pravi vse to genetska zdravila, pa je tudi, bi rekel, kritik, veliki strokovnjak, ki je to izumitelj tega, je kritik, pa ni mogel priti s svojimi idejami in svojo strokovnostjo v javnost. Sicer so organizirali takrat v Evropski uniji tista srečanja teh vrhunskih strokovnjakov, ampak v Evropskem parlamentu, v tam predvorju, nekatere stranke se jih poklicale, ampak ni pa to šlo v javnost. Ne zaboravi, taki vrhunski strokovnjaki boste ali pa ste utišani lahko, mislim pa, da je to že sedaj po tem podpisu, da je to lahko že zelo zaskrbljujoče. Ne? Ja, tista implementacija teh zakonov, recimo tudi to, kar sem zdaj rekla, ne, kazenska zakonodaja v povezavi z infekcijskimi boleznimi ali pa ta sprememba zakonov o duševnem zdravju, mislim, da bo to implementirano šele takrat, ko bo začela veljati ta nova pandemijska pogodba pa IHR pravilnik. Vendar, to aroganco oblasti in uvedene ukrepe v času COVID te pandemije, ne, je že bil dejansko en testni poligon, v katerem so poskušali uvajati tisto, kar nas v bistveno hujši obliki čaka, če bodo te spremembe pandemijske in IHR spremembe sprejete. Tako da to smo doživljali v zelo mili obliki v primerjavi s tem, kar nam pripravljajo. Na kar je tudi gospod Kacin opozarjal, že ko je bil glasnogovornik vlade, ne, da to še ni nič, ne, da tisto pravo šele prihaja. Ne. In nažalost res je, da takrat je to bilo vse na nek način narkovano iz enega centra moči. Tako da je bilo tako usklajeno, tako koordinirano, da v celem svetu, v Ameriki, v Avstraliji, v Evropi, na Kitajskem, istočasno so se pojavljali isti stavki strokovnjakov, isti stavki v mainstream medijih. Tako da to je bila tako usklajena akcija ali informacije ali navodil za zdravljenje ali diagnostiko, da se ni možno izogniti zaključku, da je dejansko nekdo iz enega centra moči narekoval. In seveda to je bil WHO, nekaj je prispeval o temu tudi dr. Fauci, ki je kot neka strokovna avtoriteta bil, ampak je bilo evidentno, da tu lokalna stroka v posameznih državah nima nobene besede, da so dejansko iz tega centra moči preko politike, ki je pritiskala na lokalno stroko, so dejansko totalno, popolnoma oduzeli strokovno avtonomijo zdravnikom. Kar se pa tiče doktora Kelly Mullisa, je izjemen znanstvenik z integriteto in hrbtenico. On je v večjih prispevkih, v večjih nastopih javno izpostavil, da PCR ni test, je metoda, dejansko neka, če zelo poenostavim primerjavo, nek fotokopirc za genetski material, da je namenjen pomoči laboratorijskim znanstvenikom, ki imajo na razpolago recimo kakšen drobec genetskega materiala, a potrebovali bi ga bistveno več za to, da bi ta material razdelili večjim raziskovalcem, da bi raziskovali različne vsebine tega genetskega materiala. In tak je on konstruiral ta znanstveni pripomoček za pomoč laboratorijskim znanstvenikom. In je veliko krat poudaril, da to ni diagnostična metoda, da to ne sme biti diagnostična metoda, ker dejansko ta PCR metoda umnoži katerikoli genetski material, ki ga nodaš. Ne? In
PCR testi so pravzaprav bila ena velika prevara. Spomnil sem se tega drugega znanstvenika, ki je uvedel to mRNA in pa RNA, pa DNK zdravljenje, Robert Melon, doktor Robert Melon. In on Doktor je, se pravi, Melon on je je. bil zdaj, on je sicer še živ v Ameriki, ki le koliko toliko je neka demokratična država, vse še lahko na internetu kaj pojavlja. Se pravi, tako sem prej rekla, v republikanskih državah, ne, ki hočejo biti suverenisti, kot na primer zdaj Luizijana, on se še nekaj pojavlja, ampak v vsa pravo odločevalno politiko CDC-ja recimo, pa ne more priti, ne. Pa je on to izumil. In on je bil izreden kritik in je še danes izreden kritik tega, kar se je dogajalo do sedaj. Ja, razen znanstvenika Kerryja Mullisa, ki ga izjemno cenim in bojim se glede na splet okoliščin, kak je umrl, da ni umrl prav naravne smrti, je tudi doktor Melon kot en od pomembnih iznajditeljev te messenger RNA metode zdravljenja, ves čas opozarjal, da je ta metoda še toliko v povojih, in ima toliko enih zadržkov glede tega zdravljenja, da nikakor ne bi smela biti uporabljena za masovno uporabo. Namreč tudi zdravila, ki uporabljajo to messenger RNA tehnologijo, morajo biti strogo individualizirana. Torej, pri teh otrocih, ki imajo recimo neko genetsko pomanjkljivost, neko genetsko bolezen, se vidite, za te otroke, za katerega so tudi iskali te možnosti zdravljenja, kot za malega Krisa, koliko časa je trajalo raziskava njegove specifične genetske pomanjkljivosti, da bi si lahko znanost individualno za njega izdelala to messenger RNA zdravilo. Tako da on ne reče, da to nima neko prihodnost za individualne tretmane genetskih bolezni, nikakor pa ne za masovno uporabo. In je tudi opozoril na to, da veliko takšnih individualnih terapij, določenih zelo ozkih področjih v medicini, oziroma ozko področje bolezni, pri katerih je možno se zdraviti ljudi z to genetsko tehnologijo, so opazili, da razen tega, da prinese uspeh v smislu korekcije te motnje, z druge strani pa opažajo, da ne tako zelo majhno število ljudi ali pa otrok po tej terapiji doživi ene genetske spremembe, ki niso predvidljive, ki so lahko samo moteče, ampak ne ogrožajoče, lahko pa so tudi življenjsko ogrožajoče. Namreč, ko se vgradi karkoli novega v genetski material, lahko seveda blokira ali pa celo odblokira neki gen, ki bi bil boljše, če bi bil blokiran, tako da so dejansko zaznali, da, ne vem točno procentualno, ampak ne tak majhen procent takšnih, pri katerih je izvedeno uspešno zdravljenje s to gensko tehnologijo, genskim zdravilom, lahko sproži pojav rakastih bolezni. Mislim, da najbolj pogosto so levkemije. In nenehno opozarja, da masovna uporaba neindividualizirane terapije, genske terapije, kar COVID cepivo je, ker po nobenem argumentu to ni cepivo, ampak je genska terapija, da je neprimerna in izjemno, izjemno nevarna pri uporabi za široko populacijo. In ne sliši ga se. Dejansko zelo veliko število svetovno priznanih znanstvenikov iz medicinske stroke ali molekularne biologije, farmacije, celo vakcinologije, tisti, ki so celo svoje raziskovalno življenje posvečali dejansko razvoju teh klasičnih cepiv, so bili njihova mnenja in opozorila so bila blokirana. Mnogi so izgubili službe, mnogi so izgubili svoje nazive, doktorske nazive, mnogi so izgubili licence. Marsikdo je Nekaj jih končal je tudi tako v umrlo. psihiatrični obravnavi, ker so na ta način devalvirali njihova opozorila. Govorila sva o cenzuri Izjemno in pa nevarno. da ti, bi rekel, vrhunski znanstveniki
niso bili upoštevani, da se ne upošteva njihovega vrhunskega znanja mnogih. Slišala smo pa tudi o tem, vi ste povedala, da so nam napovedovali še hujše stvari, da je to še lahko nekaj majhnega pravzaprav. Sama ste rekla, da lahko se izredno stanje okliče iz različnih vzrokov, problemov, ki so bi lahko celo nastali, samo in da nam napovedujejo, že sedaj se je kar slišalo nekajkrat, da bo neki novi virus X, zdaj, da pa bo, samo da je pa X, mislim, da je pred nami in da ga že, ne vem, karkoli študirajo. Po drugi strani pa še bi rad to napovedal, da vidimo krhkost te situacije, da so ugotovili, češ, da je bil ta koronavirus ustvarjen v laboratoriju, pa se je sedaj v ukrajinski vojni tudi odkrilo cel kup teh centrov za raziskovanje, da se pojačajo vsi ti virusi za 30, pa je bi naj bilo takih centrov v Ukrajini, ki so posebej študirali tudi rusko prebivalstvo, kakorkoli. Se pravi, ali lahko nekdo, ali lahko sedaj gremo na teoretike zarote, se pravi, lahko nekdo okliče neko lažno epidemijo, kot je, kar pa je bilo dokazano, je bila ptičja in svinska gripa, kot lažna epidemija, Evropski uniji v parlamentu zavrnjeno, kot lažno. Torej lahko nekdo okliče, povzroči in potem, teoretično govorim, zasleduje svoje cilje, kakršnikoli so, se pravi prevzem oblasti, finančno obogatenje, pa če damo še eno tako teorijo zarote, ali ki pa je pravzaprav tudi dejstvo, da Združeni narodi govorijo o zmanjšanju populacije. Torej, ali je možno neki takšen scenarij, ki bi sledil tem ciljem na osnovi vse te situacije, ki se zdaj spostavlja? Jaz bi povedala to, da na svetu obstaja pravzaprav za najmanj 100 bioloških laboratorijev, ki dejansko so pod komando vojske. In to mislim, da ne lokalne vojske, ampak neke, ki se predstavlja kot najbolj razvita veja te vojaške znanosti, dejansko se imenuje DARPA. Oni imajo vrhunske strokovnjake na vseh področjih, tudi medicinskih oziroma teh bioloških razvojnih. Najmanj za 100 laboratorije vemo, ki pravzaprav razvijajo biološko orožje. In smo slišali seveda tudi, da bi naj to COVID cepivo tudi bilo rezultat dela enega takšnega laboratorija, da so dejansko čist navaden koronavirus, za katerega vemo, da vsaj 5-6-krat letno pri vsakem od nas povzroča neko virusno prehladno bolezen, da so pravzaprav z genetskim inženjeringom ustvarili ta spike protein, ki je zares bistveno bolj agresiven od vseh teh drugih antigenov. Pol še eno takšno zavajanje, na žalost vseh medicinskih strokovnjakov, ki nastopajo v javnosti, je, da govorijo o messenger RNA cepivu proti COVID-u. Sploh ne gre za messenger RNA, ampak gre za modificiran RNA, kar pomeni, da je to, tak nečem, ni naravna sekvenca, virusna sekvenca genetskega materiala oziroma genetskega materiala virusa, ampak je ustvarjena v laboratoriju, dejansko računalniška sekvenca, ki je pol šla v neko proizvodnjo, s tem, da je, zakaj ni naravno? Ni naravno zaradi tega, ker je ena od aminokislin, naravnih aminokislin, uridin, zamenjala z popolnoma sintetično aminokislino pseudouridino. Tako da je to dejansko antigen, ki ga naš lastni organizem pod vplivom tega takozvanega COVID cepiva proizvaja in je popolnoma nenaraven. In seveda ima svoje učinke, ki nikakor niso v našo korist. Kar se pa tiče tega, kar ste vprašali, ja, veste kaj, tudi to, a je COVID zares bil toliko uničujoč ali ne, je ogromno enih dokazov, da ni bil.
Ne, da je veliko enih manipulacij bilo, ki so to na ta način prikazovali, in so se uporabljali tudi pristopi psihološke vojne, kateremu rečemo gaslighting, zaradi katere se ustvarjala panika. Vemo, da panika aktivira ena jedra v možgane, ki se imenuje amigdala. Ko so ta v alarmu, takrat se tudi najbolj intelektualno diferenciranim ljudem pravzaprav zablokira sposobnost kritičnega razmišljanja. In Matijas Desmet, profesor klinične psihologije, mislim, da je danski znanstvenik, on bo v Sloveniji 13. pa 14. aprila bo imel javni nastop, v katerem bo govoril dejansko o tem, na kakšen način politika pripravi javnost na to, da slepo sledi navodilom, na kakšen način ustrahuje in s tem nas podredi, da smo bolj ubogljivi, da sledimo vsem navodilom, pa tudi če so tako za lase privlečeni. Zdaj, problem teh patogenov je, recimo, čisto en od konkretnih podatkov, ki se mi zdi izjemno pomembno. Skozi ponavljajo, da v teh 2 letih, 2020 in 2021, da je izginjala gripa. Zdaj, če nekdo vsaj malo medicinskega znanja ima, pol ve, da gripa ne more izginiti kar tako, najmanj pa za 2 leti. Tako da Zdaj se je že veliko, vrnila. veliko COVID smrti je pravzaprav bilo smrti od gripe, katerem je bilo pripisano, da je povzročil COVID. Gripa ne more izginiti. Se te virusi gripe obstajajo stoletja ali pa tisočletja in ne izginejo samo zaradi tega, ker se pojavi še en nov virus. Veste, in tudi ti PCR testi, kot so jih imenovali kot diagnostični testi, so pravzaprav lahko diagnosticirali delček genetskega materiala, ki smo ga recimo se nalepil na nosno sluznico med dihanjem, ampak to sploh ni pomenilo, da je človek bolan ali prenašalec, in je to totalen nonsens, da je nekdo lahko asimptomatski prenašalec. Tega ni, lahko je presimptomatski, asimptomatski pa nikakor. Asimptomatski človek je zdrav človek, ne? Tudi če ima ta virus na nosni sluznici. Če bi nam vzeli brise, vsem nam stotine in tisoče mikroorganizmov imamo na sluznici zgornjih dihal. In dejansko lahko se sproži tudi bolj nevaren laboratorijsko ustvarjen virus. Zadnje čase nam omenjajo bolezen X, ki bi bila izjemno visoka smrtnost, pol omenjajo ebolo, omenjajo tudi, ne moram se spomniti nekaj podobnega eboli, tudi ena virusna bolezen, ampak se izjemno težko prenaša ta hemoragična virusna bolezen. Je pa seveda visoka smrtnost in pri eboli in pri tej sorodni bolezni ebole. In skozi to ponavljajo, dejansko nenehno strašijo. In to, kar sem opazila tudi v javnih nastopih dr. Petričeve, ne, da ni javnega nastopa njenega, v katerem ne omenja, da nas ogroža nova pandemija. Ne? Si, zadnja resna pandemija je bila leta 2018. Ne vem, zakaj bi jo pričakovali zdaj v kratkem. Vemo pa, da je jeseni lansko leto spet bila ista vaja kot 2, 3 meseca pred izbruhom COVID-a, v katerem so vse države članice WHO-ja in World Economic Foruma, mislim, da je 3 dni trajala vaja, so vadile usklajevanje, kako bodo odreagirali ob nastopu pandemije. Torej, takšna vaja je bila konec septembra 2019 in par mesecev po tistem se je pojavila COVID pandemija. Enako vajo so imeli lansko leto jeseni, torej 23, mislim, da konec oktobra. To pomeni, se pripravlja nekaj, ampak po naravni poti mi ne moremo predvideti, kdaj bo kakšen mikroorganizem povzročal epidemijo ali pa pandemijo. Veste, napovedovati to pomeni, da vejo nekaj, kar mi ne vemo. Ne? Torej, To glede na vaše nekaj, kar se da povedano, predvidevati. In jaz imam občutek, da tudi doktor Petričeva ta argument, ki ga nikoli ne izpusti, da ja, nas čaka kmalu tudi, da ni vprašanje, ali bo, ampak kdaj bo, ne? Kot en pritisk,
kot eno manipulacijo, kot strašenje, da ljudi brez premisleka sprejmejo to pandemijsko pogodbo in spremembo IHR pravilnika, češ da bo nas to rešilo. Če se kdorkoli pogrobi v ta dva dokumenta, moramo vedeti, da je pandemijska pogodba dejansko samo en konstrukt, ena struktura, en okvir, pravzaprav brez neke bistvene vsebine, tako da ne bo problem, države jo bodo sprejele, ker ni notri nič takšnega, kar bi samo po sebi nas ogrožalo. Ne? Edino nas zavezuje, da se s podpisom te pogodbe, da bomo sledili zahtevam oziroma navodilom WHO-ja. Tisto, kar nas zares ogroža, je IHR pravilnik. In to tem ne bo parlament razpravljal. Večina poslancev tudi ne vedo, kaj je v IHR pravilniku. In v IHR pravilniku je 307 predloženih amandmajev, ki so izjemno, izjemno ogrožajoči in uničujoči za vse nas. In ko se oba dokumenta sprejmeta, takrat pravzaprav mi ne bomo imeli več nobenih pravic. In problem je v tem, da ta pritisk ustvarjajo zaradi tega, da bi ljudi bilo strah, da se ne bi upirali, ker je ta upor v zmeraj večjem številu držav javen in zmeraj bolj močen. Ne? Celi kup mednarodnih skupin, v kateri tudi jaz sodelujem, ker je veliko in znanstvenikov in zdravnikov in pravnih strokovnjakov, ki dejansko skušamo ozaveščati javnost o tem, da tu gre za eno hudo grožnjo za nas. To, kar je pa problem in o čemer noben ne govori, bi morda še poudarila tudi to, kar mi je padlo v oči v vseh teh javnih nastopih dr. Petričeve, ona se odzove samo na vprašanje in govori o pandemijski pogodbi. Karkoli, kdorkoli je direktno, karkoli vpraša o vsebini IHR pravilnika, to vprašanje presliši. A IHR pravilnik je tisti, ki je zares problem. To je tisto, kar bo zares ogrožujoče. Ampak skupaj, sprememba IHR pravilnika in pandemijska pogodba dejansko gresta z roko v roki, kot sijamska blizanca. En brez drugega nič ne pomenita. Skupaj pa. In če pogledamo, kaj regulirajo ta dva dokumenta, nič ne povečajo našo varnost. To je dejansko prevzem oblasti, uvajanje ene totalne diktature iz enega centra moči in en zelo sofisticiran, zelo natančno izdelan sistem kontrole in trgovskega sporazuma, v katerem se zagotavlja na ta način in se sili države v to, da morajo sprejeti vse, kar bodo ti kapitalni interesi zahtevali. To pomeni in uvajanje različnih testiranj, preventivnega jemanja zdravil, obveznega cepljenja. Torej zagotavljajo pravzaprav eno široko, široko tržište, pravzaprav vključuje celotno populacijo sveta v uporabo farmacevtskih izdelkov. In ta trditev, da je to za našo varnost, za naše zdravje, je eno hudo zavajanje. A veste, takrat, ko se kaj zares zgodi, da smo ogroženi, poglejte tudi pri teh poplavah, nismo rabili nobenih zakonov. Takrat pristopimo sami, skušamo se zaščititi, organiziramo se, pomagamo drugim, tudi države ena drugi pomagajo. To je osnova za eno takšno združevanje. Ne pa nek diktatorski organ, ki bo zaradi lastnih interesov nam želel kaj usiliti. Torej, zakaj mi kot kakorkoli katoliška televizija imamo tudi takšne oddaje, zdi se mi pomembno, da ljudje vsaj malo drugače razmišljajo, kajti to bo usoda, v hitri prihodnosti bo to usoda nas vseh. In da se, kar se nas tiče vernih, da se še bolj oklenemo Boga. Kajti izgleda, da neke svetne rešitve ali pa neke zakonodajne rešitve ali pa nije sile pravzaprav zdaj v svetu, ker kapital, ste rekli, je ta
korporativni, ki je neke vrste globoka država v ozadju, v svetu, ustvarja to svetovno vlado, ker to je zdaj prvi prevzem z silo, se pravi zakonodajo svetovne vlade, prevzema našo človeško usodo in mislim, da ni neke sile, ki bi zdaj še lahko zaustavila ta podpis in pa našo prihodnjo usodo. Ali mislite, da so še kakšne teoretične možnosti, da se javnost seznani z vsemi IHR, temi pravili, da razmislijo strokovnjaki z obeh strani, da se snidejo, da neko ljudstvo, neka demokracija prav to doseže, da bodo mediji, na primer, povedali to, kar bi morali povedati, zakaj tudi so, in da se ne bi skrivalo. Tale Matijas, kako ste rekli, Matijas De Matijas Desmet, vabim Desmet, vse, ja, ki želijo ga sem ga videl poslušati, ker ravno, vem, gre zdaj tu v našo, na nek način, versko rešitev, pravi, kako bi se lahko tega rešili, govori o resnici, ne? In ravno vera o povezuje razpisu resnico resnice. z našo rešitvijo. Torej, poskušal sem dati neki tudi takšen malo metafizičen odgovor na rešitev. Vi mi povejte, ali je tudi kakšna svetna rešitev, zakonodajna rešitev, demokratična rešitev za to, da se to obelodani vse, da se ljudje seznanijo in da se lahko samostojno odločamo. Jaz bi tako rekla, sam Bog nam ne bo pomagal. In se držim tega, pomagaj sebi in ti bo Bog tudi pomagal. To pomeni, nam bo Bog pomagal, če bomo se sami aktivirali. To pasivno prepuščanje, da bo nekdo poskrbel za nas, mislim, da so ti časi mimo, če hočemo preživeti. To pomeni, moramo se sami angažirati, sami povezovati, sami aktivirati, ven potegniti glave iz peska, ker nam to ta zadnja gren gleda, tudi če imamo glavo v pesku, zato ker je preveč grozno to, kar bi videli, če ven potegnemo. Moramo se povezati, širiti informacije in združno politiki in kapitalu reči ne. Zdaj, kaj se dogaja na tem področju? Dogaja se to, da dejansko praktično v vseh državah se zdravniki, pravniki, znanstveniki, aktivisti že 2 leti povezujemo, angažiramo. Jaz sem tudi član večjih takšnih tudi mednarodnih skupin in se angažiram tudi v teh bližnjih okoliških državah, tako kot pri nas, skupaj z celim kupom priznanih zdravnikov, znanstvenikov in pravnikov. Vse možnosti javne razprave na temo IHR pravilnika in pandemijske pogodbe. Namreč, če bi ljudje vedeli, kaj je v teh pravilih zapisano, kaj nam hočejo dejansko podtakniti, jaz mislim, da bi vse odločevalce skupaj s fotelji odnesli ven iz svojih stavb, ki delajo. A veste, to je nekaj tako strašnega, tako groznega, da bodo vse naredili zato, da ne pride do razgrnitve te vsebine in javne razprave. Zaradi tega je od nas odvisno, od aktivistov in od ostalih razmišljajočih ljudi, a bomo pripravljeni se s tem soočiti, a smo pripravljeni se malo poglobiti v te informacije, se povezovati in skupaj pritiskati na politike, da jih opozorimo, da niso v službi kapitala, ampak v službi ljudstva. Seveda, če bi kateri od, ne vem, politične te vladajoče elite želela ravnati v skladu s svojim poslanstvom, torej zaščiti lastnega ljudstva, takrat bi seveda tudi potrebovala eno široko, široko javno podporo. Namreč, če bi tudi naša država, recimo, se uprla temu, da se podredi WHO, Svetovni zdravstveni organizaciji, Združenim narodom oziroma World Economic Forumu v njihovi izvedbi tega njihovega načrta, seveda bi nas lahko doletela sankcija, mednarodna sankcija v smislu onemogočanja, ne vem,
pridobivanja kreditov, pridobivanja tistih dobrin, surovin, izdelkov, ki jih, za katere nismo samooskrbni. In bi seveda za to, da bi to nekako prenesli, bi moralo terjati eno veliko, veliko široko soglasje prebivalstva in podpora politike, da to izvede. A veste, ker pol bi nas čakalo kar nekaj let precej skromnega življenja, v katerem bi bolj upali v to, da se bo več držav nasproti postavilo, da se bomo med sabo povezovali in si med sabo pomagali. Tako da to, če bi zdaj v tej ameriški državi to uspelo, bi to bil pravzaprav prvi traček svetlobe na koncu predora, ker če bo ena od takšnih političnih garnitur upala se postaviti za svoje ljudstvo, to bo potegnilo tudi druge. In čim več takšnih držav bo, lažje bomo preživeli. Jaz ne rečem, da niso potrebne neke inštitucije, ki bodo povezovale in koordinirale neko sodelovanje med državami, ampak nikakor takšne inštitucije ne smejo imeti odločevalsko moč. Manj časa je precej iztekel. Hvala vam za pojasnjevanje, razgrinjanje resnice o tem podpisu, ki nas čaka čez 2 meseca. Upanje sicer pravite, pa pravijo nekateri, umre zadnje, to še vedno lahko, vedno upamo, vendar niste me ravno razveselila, ne, ker veste, da še v Sloveniji so vsi ti, ki o tem razmišljajo, se ne morejo zediniti, ne. Potem neke prave sile v politiki ali pa nekega prepričanja ni, vse skupaj je pa zelo kratek čas še pred nami, slaba 2 meseca. Tako da neke realne posvetne ali pa svetne sile zaenkrat v teh 2 mesecih ni videti. Veste, Kako bo pa samo potem naprej, če se bodo kakšne države, kot ste vi rekla, Luizijana, pa ne vem, nekaj se je govorilo o Slovaški, pa nekaj o Poljski celo, pa ne vem kdo še. Če se bi te države nekako potem kasneje organizirale, mogoče, ampak tako pa je pomembno, da tudi vidimo, kaj se v svetu dogaja, če že ne drugo, in hvala takim, kot ste vi, tudi, da se prizadevajo za dobro ljudi in za resnico in tudi za pravo strokovnost. Jaz mislim, da je možnost za neko rešitev, seveda kapital je zelo močen, ker ima v rokah ves represivni aparat in ves denar, ki ga dejansko printa po svoji volji in s tem pogojuje tudi te manj finančno zmožne države. Ampak je zelo pomembno, da pravim, da se povezujemo. Namreč, če smo povezani, je tudi bolj pritisk na politiko večji. Namreč, v tem trenutku je izjemno pomembno, da jasno in glasno opozarjamo tudi naše politike, da karkoli bo izglasovano in sprejeto na skupščini WHO-ja maja letos, je zakonsko neveljavno. In dejansko naša država tudi po tem izglasovanju ima so pravice, po moje tudi dolžnost do nas ljudi, da zavrne karkoli bo tam sprejeto. Ker dejansko s tem kršijo, WHO krši lastno zakonodajo. A veste, to je recimo en od pravnih argumentov, na katere zdaj računajo tudi ostali aktivisti širom sveta, ker sem vključena v eno od mednarodnih skupin teh aktivistov, ki povezujejo praktično celi svet. Tako da priporočam tudi gledalcem, če se želijo malo bolj informirati, imenuje se spletna stran, se imenuje Door to Freedom. In tam boste našli veliko enih informacij iz celega sveta, pravzaprav, kaj vse se počne v tej smeri. In trenutno to, da je WHO zamudila z razgrnitvijo teh informacij, nam je dala priložnost, da če se organiziramo in javno in dovolj odločno opozorimo tudi naše vlade, da ne smejo slediti tem dokumentom, če bodo zdaj maja na skupščini WHO sprejeti, zato ker je to protizakonito, je to en od orodij, ki ga v tem trenutku lahko se oprimemo. In še enkrat rečem, hvala Bogu, če nam bo pomagal, ampak prvo moramo sami narediti nekaj zase. Takrat nas bo tudi Bog podprl. Ja, seveda moramo se pa
z Bogom, recimo gledamo zdaj kot s teološkega stališča, z Bogom povezati in tudi delati to, kar On želi. Ne? Takrat nam se lahko tudi na drugačen način spremeni usoda. To, o čemer sva midva govorila, bo sprememba usode človeštva. Človeštva. In žal mogoče ne toliko že za nas, ampak še bolj žal za mlade, ki so sedaj za nami, za njihova življenja. Tako da je to izredno pomembno in se bi vam zahvalil, ker nas res čas preganja, se vam izredno zahvalil za vaše prizadevanje. No, jaz bi kot zadnja beseda rekla, da dejansko takšna grožnja, kot jo je zdaj visi nad civilizacijo, človeško civilizacijo, jo ni bilo nikoli. In če bi zdaj maja WHO sprejeli na skupščini te spremembe in če se države in če jih države ne bodo zavrnile, one bodo postale veljavne že februarja, marca naslednje leto. In teror v polni dozi začenja pol že takrat. Tako da ne gre samo za zanamce, ampak tudi za nas. In še bolj je pomembno zaradi zanamcem, da se upremo, ampak mislim, da še tudi mi bi radi nekaj malo preživeli v miru in brez terorja. Hvala lepa. Hvala vam. Nasvidenje. Torej, spoštovani in dragi gledalci, to je bila gospa doktor Biserka Ilin. Glas tudi civilne iniciative zdravnikov v Sloveniji. Drugi glas stroke. Hvala lepa za pozornost.